Lep pomladni pozdrav, dragi gledalke in gledalci. Zakorakali smo v mesec marec in pomlad že trka na vrata. Mi pa se bomo v tokratnem belokranjskem obzorniku še malo ozrli v februar. Mesec kulture, snega in pustnih noči, ki pa je v črnomaljski občini mineval v znamenju občinskega praznika. 19. februarja je namreč minilo 68 let, odkar je Narodnoosvobodilni svet na prvem zasedanju v Črnomlju postavil temelje slovenski demokraciji in državnosti. V spomin na ta dan praznuje občina Črnomelj občinski praznik. Na osrednji slovesnosti ob prazniku je črnomaljska županja Mojca Čema Stjepanovič obudila spomin na pomen zgodovinskega zasedanja in poudarila. Lahko smo ponosni, da se je snovanje konkretne ideje o samostojnosti pred 68 leti odvijalo prav tu v Črnomlju. Sicer pa je županja v slavnostnem govoru podrobno predstavila zaključene in načrtovane naložbe v občini. Med njimi je tudi dolgo načrtovana gradnja druge etape črnomaljske obvoznice, ki naj bi se pričela letos z izgradnjo mostu čez Dobličico. Županja pa v svojem govoru ni zaobšla niti težav povezanih z razvozom gnojevke in smradom v Črnomlju. Kljub temu, da smo nemočni, ne bomo odnehali. Problematika povezana z gnojevko se mora rešiti, pravi županja, ki je na osrednji slovesnosti podelila najvišja občinska priznanja. Za dolgoletno vsestransko delo na kulturnem področju je plaketo občine prejela Ksenija Halil, med drugim avtorica več knjig, ki so plod njenega večletnega raziskovanja. To je bilo zame veliko presenečenje, kaj takega res nisem pričakovala nikoli, ker se mi zdi, da so plakete nekako namenjene bolj gospodarstvo. Jaz sem pa le skoraj večino časa namenila kulturne dejavnosti in še kakim drugim družbenim dejavnostim. Tako da res veliko presenečenje. Morda pa tudi vzpodbuda za nadaljne delo, saj ima Khalilova, ki je konec minulega leta izdala in predstavila bogato knjigo z naslovom Tako lepo je dišalo po kruhu, še veliko načrtov, vendar vseh ne izda. Trenutno se ukvarjam s svojo rodovino, ki je po poreklu iz Vinice in bo notri tudi nekaj vineške zgodovine, pa seveda zgodovina moja rodovina do današnjih dni. Za športnico minulega leta so na osrednji občinski slovesnosti razglasili Simono Satošek, ki se že 30 let ukvarja z odbojko. Po poškodbi kolena je začela igrati sedečo odbojko, kjer zdaj niza uspehe. Letos jo čaka tudi olimpijada v Londonu. Zaradi športnih priprav pa Simone ni bilo na slovesnosti. Športnik leta 2011 je postal tajski boksar Rok Štrucelj, ki je v lanskem letu dosegel veliko zmag in tudi naslov svetovnega prvaka. Tokratno priznanje pa mu pomeni še eno dodatno potrditev vseh mojih uspehov v letu 2011. Lepo je biti v svojem kraju najboljši. In kakšni so Rokovi načrti za letošnje leto? Ja, jaz bi rad v letu 2012 vsaj ponovil, če ne še izboljšal. Tako da upam, da mi spet rata na svetovnem prvenstvu. Normalno, kaj je na borbe, profesionalne borbe, zmagovati naprej. Jaz ne vem, zdaj sem neporažen 9 borb za pored, ne, tako da če mi bo to vse uspelo, še pač ta niz zmag nadaljevati v letu 2012, sem vesel, da se bom trudil. Tudi verjamem, da vsi okoli mene, ki so me do zdaj podpirali, stali mi ob strani, mi bo še naprej stali ob strani. Vemo, kaj moramo delati, vemo, kaj smo do zdaj delali, tako da upam, da bomo to zdaj sam še dvigovali, da ne bo prišlo do nekega stagniranja. Ampak v športu so zmage in porazi, zdaj pa moramo vse sprejemati. To vedo tudi člani mladinske ekipe košarkarskega kluba Kolpa Črnomelj, dobitniki priznanja športni kolektiv leta 2011, ki so v minuli sezoni osvojili 10. mesto v prvi slovenski košarkarski ligi. Pa to je na nek način poplačilo za ves naš trud, ki smo ga vložili vsa ta leta v košarko in hkrati nam daje tudi motivacije za nadaljne delo, ki ga trenutno potrebujemo, kajti z člansko ekipo se letos
smo trenutno na prvem mestu druge slovenske lige in se borimo za vstop v prvo B slovensko ligo. Če ne bo nobenih kiksov, mislim, da se v Črnomlju zopet vrača prva B liga. Hkrati vabim tudi vse gledalce, da se nam pridružijo na tekmah in nas spodbujajo ob sobotah ob 8. zvečer. Kljub šolskim obveznostim fantje pridno trenirajo in nizajo uspehe. Motivirajo nas vsi okoli nas, starši, trenerji, uprava in zaradi takih nagrad dobimo dodatno motivacijo. Članov tamburaškega orkestra Dobreč, ki so pod vodstvom Antona Grahka dodali slovesnosti ob črnomaljskem občinskem prazniku kulturni pečat, nismo spraševali, kaj jih motivira, da hodijo na vaje in nastope. Zagotovo pa so bili veseli glasnega ploskanja, s katerim jih je tudi tokrat nagradilo navdušeno občinstvo. Še ostajamo pri črnomaljskem občinskem prazniku. V okviru letega so namreč namenu predali pomembno pridobitev. Obnovljeno in dograjeno čistilno napravo v Vojni vasi. Dober 1.600.000 evrov vredna naložba je bila izvedena v okviru regionalnega projekta Trajnostna oskrba prebivalstva s pitno vodo in varovanje vodnih virov Bele krajine, ki ga 90% sofinancirata država in Evropska unija iz sredstev kohezijskega sklada. Zelo pomembna pridobitev, ena izmed najpomembnejših, kajti s čistilno napravo Črnomelj, z dograditvijo in s prenovo stare, bomo veliko prispevali k ohranjanju tega dela, če hočete, ne nazadnje reke Lahinje in pa seveda na splošno kot okolja. Stara čistilna naprava, zgrajena pred skoraj 18 leti, je bila namreč preobremenjena, zastarela in dotrajana, zato so se vedno pogosteje pojavljale okvare, kakršnih poslej ne bo. Ja, za nas je to kar velika pridobitev iz več vidikov. Ne. Ena stvar je, da je ta stara naprava bila že preobremenjena, čeprav je še dajala dobre rezultate čiščenja, bilo je pa dosti tehničnih okvar, tako da bomo zdaj vse rešili teh okvar. Možnost bo preklopa stare nove linije, tako da ne bo v primeru okvare potrebno več spuščati v reko. Projektna dokumentacija je predvidevala zamenjavo mehanskega čiščenja z novimi grabljami in kombinirano mehansko napravo, sprejem gošč iz greznic, zamenjavo dotrajane in zastarele opreme, prenos podatkov v center vodenja pri upravljavcu Komunali Črnomelj in nov objekt ter napravo za učinkovitejše izsuševanje mineraliziranega blata. Največja pridobitev je tudi, bi rekel, centrifugalna preša, tako da bojo kompletno blato, ki so prej morali z mobilno enoto, lahko sedaj sami dehidrirajo. Tako da to je, bi rekel, velika pridobitev in zelo sodobna zadeva. Tudi z dograditvijo je dana možnost nadgradnje kanalizacijskega sistema v mestu Črnomelj in tudi širše s ciljem, da bomo se vsi priklopili na to in s tem prispevali k čistejšemu okolju. Še veliko kanalizacijskih vodov manjka v Črnomlju? Ja, eden ta glavnih, ki manjka in ki ga predvidevamo, jaz računam, da konec letošnjega leta, v začetku naslednjega, to je kanalizacija, navezava spodnjega dela mesta Črnomelj, se pravi Kočevja, čez center mesta, seveda, in tudi priključitev na ta del, in pa tudi priklopi in posodobitve tega sistema v samem mestu Črnomelj, tako da gre še za izredno velik zalogaj in upam, da ga bomo do leta 2014 tudi izpolnili v celoti, tako da bodo te enote, ki so še na razpolago, tudi zasedene. Sedaj je priključenih približno 5600 uporabnikov, naprava ima pa zmogljivost do 9600, tako da bo kar zadostovalo za lep čas. Na javnem razpisu izbrani izvajalec gradnje Begrad Novo mesto je z deli končal še pred iztekom roka in razširjeno ter obnovljeno čistilno napravo so pravočasno predali v enoletno poskusno obratovanje.
Stroške le tega bo morala pokriti občina Črnomelj, ki mora v občinskem proračunu zagotoviti tudi dodatna sredstva v višini 5% pogodbene vrednosti za najnujnejša dodatna dela, ki niso bila predvidena v projektu. Vendar v Črnomlju so zadovoljni, se pričakujejo, da bodo vplivi na okolje kljub povečani kapaciteti manjši, predvsem zaradi boljše opremljenosti naprave in prenosa podatkov na sedež komunale ter dveh vodnih linij, ki bosta v primeru okvare na posameznih delih opreme omogočali delovanje brez izpadov in izrednih izpustov v reko Lahinjo. Sicer pa bo v okviru projekta trajnostna oskrba prebivalstva s pitno vodo in varovanje vodnih virov Bele krajine v letošnjem letu odprtih še veliko gradbišč. Odprte bodo gradbišča v vseh treh občinah in zgradno se bo pospešeno nadaljevalo. Debela snežna odeja in zelo nizke temperature v februarju so sicer za nekaj dni zaustavile dela na gradbiščih, so pa ta čas izkoristili za priprave na nadaljne delo. Najprej začnemo z področja čiščenja, je zdaj v pridobivanju gradbeno dovoljenje za čistilno napravo v Semiču. Zdaj čakamo, da odide sneg in se bo pričela tudi takoj nadaljevanje gradnje same kanalizacije v Semiču. Na vodovodnem področju pa pridobivamo gradbeno dovoljenje na sistemu Dobliče Nastopja vas. In pospešeno se projektirajo še nadaljni drugi vodovodi in pa kanalizacija kolektorja A v Metliki. Seveda pa se pri izvedbi projekta srečujejo tudi s težavami. Moram povedati, da projektiranjem imamo težave in ne gre s takšnim tempom, kot smo planirali. Težave so še vedno s pridobivanjem služnosti, da to bi zdaj ob tej priložnosti pozvala vse prebivalce, da ne le pomagajo tam, kjer so te težave in se pristopijo k hitrejšemu reševanju teh težav. Trenutno pa je na zalogi dovolj za gradnjo v Črnomlju. Kar pomeni, da se bodo gradbena dela na vodovodnem sistemu od Naklega do Rodin in od Jelševnika proti Nastopli vasi lahko nadaljevala. Sicer pa jih v okviru 23 milijonov evrov vrednega projekta trajnostna oskrba prebivalstva s pitno vodo in varovanje vodnih virov Bele krajine, ki bo Belokranjcem omogočil kakovostno oskrbo s pitno vodo ter neoporečno odvajanje in čiščenje odpadnih voda, čaka še veliko dela. Nekje smo na 50% realizacije fakturirane, nekaj je še v pripravi teh del. Za enkrat, če ne bo večjih težav, rok še ni ogrožen. Projekt mora biti namreč končan prihodnje leto. Sredi minulega meseca pa se je v Beli krajini pričel dvomesečni projekt, imenovan Zeleni nahrbtnik. Gre za okoljevarstveni projekt, ki vzpodbuja okoljsko vzgojo predšolskih otrok in povezuje otroke in vzgojitelje vseh belokranjskih vrtcev. Letos je Zeleni nahrbtnik svojo okoljevarstveno pot po Beli krajini pričel v najbolj odročnem vrtcu, v Starem trgu ob Kolpi, kjer so vrčevski otroci nestrpno čakali predvsem... Zmajčka Jurka! Zmajčka Jurčka! Zmajčka Jurčka! Kdo pa je Zmajček Jurček? Lutko! In bo prišel k vam? Ja! Kaj boste pa delali z njim? Pa še marsikaj bodo počeli. Zmajček Jurček, ki se je skrival v zelenem nahrbtniku, bo namreč otrokom pomagal opravljati različne naloge z področja zdravega načina življenja in prehranjevanja ter varovanja okolja. Glavni namen tega projekta je okoljska vzgoja mladih, da začnemo že mlade vzgajati in pripravljati na to, da je treba skrbeti za svoje okolje in ohranjati to zemljo za naše zanamce. In to v okviru projekta počno na zanimiv in za otroke vabljiv način. Letos še sedmič zapored. Zdi se mi zelo pomembno, tako da že naši najmlajši se nekako učijo v bistvu, kar se tiče ločevanja prve vrste odpadkov, potem pomen ima vsekakor širšega pomena, ker se tudi družimo z ostalimi vrtci Beli krajini.
Vse do 17. aprila, ko bodo v Starem trgu ob Kolpi zaključili letošnji projekt, bo namreč zeleni nahrbtnik potoval po Beli krajini. V vsakem vrtcu bo ostal en teden in tem času bodo otroci o pomoči vzgojiteljic in Zmajčka Jurčka opravili naloge z okoljevarstveno vsebino, nato pa nahrbtnik ponesli naprej v naslednji vrtec. Tako bo projekt povezal otroke, vzgojitelje in vodstva vseh belokranjskih vrtcev, ne glede na občinske meje. Pokažite nožice, pokažite roke, pogledajte na pridne peričice sloni. Pa obešamo, pa obešamo po celi ljubi dan, pa obešamo, pa obešamo po celi ljubi dan. Tako so starotrški otroci zaplesali z Majčko Jurčko in se veselili, da bodo z njim potovali na obisk v Vinico, kjer je več otrok kot v njihovem vrtcu. V Starem trgu namreč ne poznajo prostorske stiske v vrtcu, pa tudi v šoli ne. Vzgojiteljice in pomočnice delajo v kombiniranem oddelku od 1 do 6 let starosti, v katerega je vključeno trenutno 20 otrok. Razveseljivo pa je, da v Starem trgu število otrok narašča. Z nataliteto obogatena je bilo lansko leto, kjer je bilo rojenih 10 otrok, tako da upam, da se vsi vpišajo tudi kasneje v našo šolo, da se približamo zopet naši, pravim jaz kar magični številki, to je 40 učencev v osnovni šoli. Trenutno jih je pa 36. In pouk poteka v trojni kombinaciji, kar seveda zelo otežuje predvsem delo učiteljev. A vrčevski otroci se s temi težavami ne obadajo. Prav nič jih ne moti, da so v igralnici združeni vsi, vseh starosti in skupaj veselo korakajo. V naslednjem prispevku se odpravljamo na bele strmine. Za nami so zimske šolske počitnice, zato smo sredi minulega tedna obiskali belokranjsko-dolensko smučišče Bela. V času, ko so topli sončni žarki krvabili na smuko. Zimskim užitkom se je predajala množica nadebutnih smučarjev. Poleg belokranjcev in dolencev niso manjkali niti Štajerci in Gorenci. Bližina meje pa je privabila tudi naše južne sosede. Opazili smo tudi nekatere štirinožne prijatelje. Vsi smučarji pa so v en glas zatrjevali, da so navdušeni nad smuko. Dobar, super je. Gužva, to je ta prva zadeva. Drugač pa sneg super, ledene plošče občasno, drugač pa prva liga. Kakšna je olika na smučišču? Primerna. So eni, ki dobro smučajo, sem tudi ogrožajo druge, ker enostavno ne moreš predvidevati, kaj bo en otrok pred tabo naredil. Ne? Ful je redu, gre zelo dobro. Smo že tretji dan tukaj. Ja, jaz se počutim odlično. Ne? Smuka je verjetno najboljša v tem letu. Absolutno. Jaz sem redno, tudi drugač. Veliko smučam, tudi druge. In če nimam gač, mi nekaj manjka. To je dobro, uživam. Kaj ti je najbolj všeč? Ko gremo z Jurčkom do gor. Zdaj ta teden je kar lepa. Ker lepo sonček je, otrok je polno, tako da je malo gužve na vlečnici, ampak bo šlo. Med šolskimi počitnicami seveda ni manjkalo otrok. Mnogo se jih je namreč v tem času udeležilo tečaja smučanja. Glejte, proge so fantastične, danes je res čudovit dan. Tečajnikov je 150, smo od ponedeljka že tukaj, videli smo že sneženje, videli smo cel sneg, danes imamo pa res idealne razmere, tako da so otroci zelo zadovoljni, mi pa še bolj. Za varnost je poskrbljeno že z označevalnimi tablami, potem z blazinami, ki so na izpostavljenih mestih. Potem pa imamo na smučišču dnevno dva nadzornika in pa tudi dva policista, ki nadzorujejo vse dogajanje. Prav tako je tudi policist na parkirnem prostoru, kjer do danes ne beležimo posebnosti ali neke škode oziroma vlomov v avtomobile.
Belo so začeli zasneževati 6. februarja, 5 dni pozneje pa so smučišče odprli. V času našega obiska so zabeležili 12. dan obratovanja. Odprti pa ste bili tako proga A in B kot otroški poligon. Poleg naravnega snega je bilo na smučarskih progah tudi 40 cm umetnega. Obisk je v primerjavi z lanskim letom bistveno večji, pravijo na Beli. V počitniških dneh so povprečno našteli med 700 in 800 smučarjev. Kljub temu pa na smučišču ni gneče, zelo hitro se brekov kolone pomaknejo in ni nobenih problemov. V smučišče Bela so od avgusta do začetka obratovanja vložili skoraj 45 tisoč evrov. Šlo je za nujne posege, ki so jih morali opraviti, da so pridobili vsa potrebna dovoljenja. Ja, mi imamo vsa potrebna dovoljenja, tudi imamo redne inšpekcijske nadzore, ki pa do danes niso našli nobenih nepravilnosti. No, če bi bil takšen obisk, kot je zdaj, bi nekje potrebovali tam nekje med 25 in 30 dni obiska, da bi potem pokrili vse obratovalne stroške, kakor tudi stroške priprav smučišča. A tako kot pri vsaki stvari, to še toliko bolj velja za smučišča, je nujna tehnična brezhibnost opreme. Tudi na tem področju jih prihodnje čakajo pomembne naloge. No, na smučišču imamo 5 vlečnic, trosedežnico, 13 topov za sneževanje, 3 teptalci snega in pa sani za prevoz opreme in oseb. Mislim, da ta oprema je kar zaenkrat dosti bogata, da lahko naredimo takšne proge, kot jih lahko danes imamo. Ne. Kakšna bo nadaljna usoda Bele, je zaenkrat prezgodaj govoriti. Več bo pokazal konec sezone, poudarja Sever. Ta moment je pa preuranjeno, kajti tu se pogovarjamo z občinami o sofinanciranju in da bi na tak način razvijali smučišče in posodobili določene naprave. Zaenkrat se samo pogovarjamo, kaj več pa ne. Vsekakor Bela ponuja užitke in sprostitev, za katere upamo, da jih bodo vsi smučanja željni obiskovalci deležni tudi v prihodnje. Sončna počitniška sreda nas je v to prepričala. Od belih strmin pa se v prihodnjih minutah selimo na plesni parket. V športni dvorani Črnomaljske srednje šole so pripravili 8. šolski plesni festival, ki smo ga spremljali tudi mi. Skoraj 3 ure je številčno občinstvo spremljalo plesne nastope posameznikov, parov ter večjih in manjših plesnih skupin. Ponovno nastopa okoli 300 mladih in tudi gledalcev, vse skupaj nas je 1000 dvorani, kar je redko, kar se v Črnomlju publika zbere. In občinstvo je res uživalo v plesnih veščinah, razigranosti in mladostni energiji plesalcev, ki so prišli z vseh koncev Bele krajine. Večinoma iz belokranjskih osnovnih šol, z naše srednje šole, vsako leto večja udeležba. Tako da v glavnem so to naše skupine, vsako leto pa tudi kakšnega gosta povabimo. Med goste bi lahko vrstili tudi hip-hop mame, ki so navdušile gledalce. Se skrivale čisto tako v majhni zasedbi, letos je pa skupina polna, sami takšnih zagretih mamic. Ne? Tako da smo se leto že predstavile na plesni produkciji v Novem mestu, v dvorani Marof, no zdaj pa še pred domačo publiko, ki je zmeraj težja. Ne? Med njihovim nastopom smo s tribun slišali moške glasove, ki so napovedovali, da bo prihodnje leto na festivalu nastopila tudi hip-hop skupina očetov. Ja, že leto smo jih vabile zraven, ampak niso se še ojunačili. Zato pa so bili toliko bolj koražni in izvirni fantje iz gimnazijskih klopi. Ko
Kot kaže, je plesna ustvarjalnost vedno bolj priljubljena med mladimi in gotovo je k temu pripomogel tudi šolski plesni festival, katerega pobudnik in gonilna sila je profesorica Vesna Fabjan. Če se dijake z malega, bi rekel, zelo začetka vzgaja, ni problem. Ne? Problem je narediti prvi korak, potem pa steče. Nekoga, da bi plesno ustvarjal, zdaj se otroci oziroma naši dijaki že kar sami zorganizirajo, sami pripravijo točke, tako da je napredovala. Šolski plesni festival pa ima tudi tekmovalni značaj. Tudi letos zbiramo naše dijake, dijakinje v kategoriji parov, posamično in na koncu še razrede, ki tudi sami pripravijo koreografije in najboljši gre na državno tekmovanje. V minulih letih pa so se na državnem tekmovanju belokranjski plesavci odlično odrezali, tako posamično, kot tudi v razrednem nastopu. Ja, drugič smo bili prvi v državi, tako da upam, da bomo letos tudi to ponovili in bi se znalo zgodi, da bo državno tekmovanje v Črnomlju, ker so rekli, da nas že kar pripada. Vsak razred se je na svoj način lotil izbora glasbe in priprave plesne koreografije. Tudi rekviziti, kot so škatle, dežniki in stoli, so jim prav prišli. Poskušali smo izvedeti, kako jim je uspelo navdušiti vse dijake v razredu, da stopijo na plesni parket, predvsem fante, ki se ponavadi pri plesu držijo bolj v ozadju. Se fantov nismo baš navdušili. To bo en pleše. Samo en. A torej z fanti je malo težko? Ja. Odvisno v našem razredu, v drugih ni. Kako pa to zgledajo vaje? Med poukom ali kdaj? Ja, na preduri se lepo vstanemo na avtobus. Pa pa še malo po pouku. V različnih ritmih, od polke do več različic hip-hopa in latino ritmov, so mladi predstavili svojo plesno ustvarjalnost. Komisija pa izbrala najboljše. Za najboljšo plesalko so razglasili Mašo Vraničar, ki je skupaj z Matejem Babičem zmagala tudi v plesu parov. Čakali smo le še na odločitev, kateri razred bo zastopal Črnomaljsko gimnazijo na državnem tekmovanju. Priznanje za tretje mesto so podelili tretjemu A razredu. Drugo mesto so osvojili plesalke in plesalci drugega A razreda, zmage pa so se veselili dijakinje in dijaki tretjega B razreda. Osmi šolski plesni festival se je tako končal. Iskreno veselje zmagovalcev pa se je šele pričelo in kar nekaj časa smo rabili, da smo jih uspeli zmotiti. V gimnaziji se je treba predvsem učiti, ampak si zajmemo tudi čas za ples. Večinoma smo porabili prostega časa, da smo zvadili tudi ob vikendih vse koreografije. Cele dneve in oči. Tudi pri matematiki. Tudi. Tudi. Pa dosti na fraj uro. Res, kateri? Suplenco. Samo. In kaj zdaj? Zdaj greste na državno zavljeno? Da slišim, kakšnim mestom se boste vrnili nazaj. Mi bi pa še pozdravili našo razredničarko. Seveda jim privoščimo, da meseca maja na državnem tekmovanju, upajmo v Črnomlju, priplešejo Črnomaljski gimnaziji tretjo zaporedno zmago.
Tako torej smo v plesnih ritmih končali tokratni belokranjski obzornik. Želim vam veliko sonca do našega ponovnega snidenja čez 14 dni. Srečno!